Beletrina oživo. Pozdravljeni in seveda pozdravljen Boris. Jaz mislim, da ne potrebujeva uvoda, ampak greva kar in medias, res? Tako je. In tako mislim, je. Da ne rabiva se delati, da bova na vi. Ali bi me rad vikal? Ne, ne, ni slučajno. Mislim, lahko, Boris, povem za uvod, da sva konec koncev kar enih 6 let poslušala ali več, 7, da bo bolj magično, poslušala, kdaj bo knjiga, ta knjiga, kdaj v prodaji. V antikvariatih je ni bilo več, sem jo jaz iskala, ker sem jo hotela podariti. Ja, ti veš. In zdaj pa kar tako nenadoma, ne, se je Beletrina, Mitja Čander, Aleš Tegrca se odločila, da da ta knjigo ven. Lepo, da sta jo v zadnjem hipu obvestila. Ampak jaz, a veš, Boris, ko jo zagledam, jaz sem kar vesela in srečna. Kaj pa ti? Ja, jaz tudi, ko se malo spomnim, kako sva to... kako sva bila na turneji. Ja, točno. Ja. Na turneji sva bila pa kar dolg časa, mi se zdi. Zelo dolg časa. Ja. Ksenija Benedeti, ki da jo je velikokrat vozila, ne, in je bila tudi del te neke nenavadne predstave, zdaj tamle sedi, ampak jo nalaž ne vidite, ker ona tega ne želi, ki na jo je vozila, je bila kar del tega šova, ker nenadoma se je zgodil stand-up šov in jaz se spomnim, da sem vedno govorila, pa kako je možno, zakaj nisva z Borisom knjige raje pisala tako, da je občinstvo, ker on se je pred občinstvom spomnil 1000 detajlov, ki se jih prej nisi, recimo. Moram reči, da res... Občutek je manjši. Manjši? Ja, zato, ker nisem bral te knjige že dolg čas. Ja. Nazadnje sem prebral samo nekaj, tako, ne, zaradi tega, ker me nekdo spraševal, ne, kako je stvar v knjigi. Ne. Ja, pa si moral prebrati. Ja, sem malo prebral, ne, in tako, ampak celotne knjige nisem več prebral. Moram reči, zakaj, ne vem. Je, mogoče bova zdaj, oba. Ja, se mogoče je res malo prav, da jo prebereva. Mm-hmm. Ampak glej, v teh 10-11 letih, 2011 novembra je šla, spomnim se, da je v 2 dneh se na knjižnem sejmu prodalo 1000 izvodov in potem je bilo nemogoče v tistem vrvežu knjižnega sejma ponatisniti tako hitro. Skratka, takrat je bila ta knjiga res neko najbolj iskano blago, pa tudi kot da bi pomenila neke vrste katarzo, kot se je kasneje potem zgodilo v čisto drugi meri z Belo se pere na 90, recimo. Ampak midva sva bila pa takrat, ne, s to knjigo, se mi zdi, da si mi skozi me klical, kako te ljudje ustavljajo, ker nisi pričakoval, ne, da bo imela tak odmev. Da te vsak dan nekdo piše, ustavlja. Ne, se spomniš ti izgleda obdobja? Hodil sem v knjižnico, ne? Spraševati, kako je zdaj s mojo knjigo. Ali? Ja, nimate. Ne, skoč so bile vrste, ja. 3 mesece ali nekaj tazga je bilo, ne, čakanja, ne. Se je kot 3 mesece, ja, se, ja, tako je, ne. Se je kot, kakšno pa je, ste kaj prebrali? Je rekla, ja, smo prebrali, da veste, kako je to. Ja, ne, vem, da je bilo to. Ampak je bilo kar v redu, ne, ker vsi so bili zelo prizadeti ponavadi. Nekateri so bili prizadeti, nekateri so bili tudi malo, ne vem... Navdihnjeni tudi, kako je mogoče, ja, ne, po vsem tem tako strastno ustvarjati naprej, živeti naprej, imeti to življenjsko silo. To življenjsko silo, ki jo imaš ti, Milena, Rac, imel je Dušan Jovanovič, ne vem, iz česa ste sestavljeni, ta generacija. No, Milena je malo mlajša, bi rekla, sigurno. Od vsazga. Od vsazga smo sestavljali. Ne? Ja, ste sestavljali. Jaz recimo od Dušana Jovanoviča že. Ne? Ker mi dva z Dušanom Jovanovičem nisva bila kar dolg časa, ne? Ja, vem. Ne? Ampak potem, ko mi je on napisal, kaj že... No. Ja, napisal je. Jaz imam vse napisano, veš? Ja, no. Napisal je, Boris Cavazza se je kalil kot jeklo v trdih preizkušnjah surovega in viharnega življenja. Njegova titanska moč je posledica vulkanske energije, a tudi hudih bojev in neizprosnih spopadov s svetom in samim seboj. Samozavest skale, bridkost samurajske sable, Dušan Jovanovič, krvoločnost tigra,
Nevarno tišino morja je slikal s svojim obrazom in svojo besedo. Bil je tudi coprnik, svečenik, klovn in izprijenec do dna. Je bil na deskah, ki pomenijo svet. Kaj neki sploh ni bil? Ni bil Dalajlama. Ampak odkar objema Ksenijo Benedeti, mu ne manjka dosti do tega, da bi zagospodaril zadnjim skrivnostim sveta. No, če pa to, lepo, da sva ga omenila. Ampak sem rekel, dučno, oprost, 6-7 let me nisi, pozdravljal, ne? Zdaj mi pa to pišeš, ne? A te lahko objamem? Dušan, a te lahko objamem? Je rekel, objemi me, jebem ti mater. Joj, vidva sta, to je bila taka strast, onor dečelasti, druge vrste sile. Ja, ko je prebral knjigo, me je klical in je rekel, da jaz ne morem verjeti, jaz sem se jokal. Ja, on se stalno jokal. Hkrati je pa, no dobro, da ne bova šla zdaj preveč v to. Ampak hotla sem reči, Boris, v teh 11 letih se je zgodilo marsikaj. In ne moram imeti tega, da je bilo pred tvojo 80-letnico, ko smo se tudi pogovarjali, da bi izšla ta knjiga, ne, ker se je tudi Ksenija zelo angažirala. In mislim, da bi bilo tudi tebi lepo, da bi takrat ta knjiga izšla, samo se je pa takrat zgodila neka, bom rekla, prva taka nesreča, ne, ko si po čudežu spet preživel. In takrat smo rekli, vse ga ne mora nač uničiti. Ja, ampak zdaj so me spet uničili, ne? Zdaj, po ta zadnji. Ja, niso te, ja, mislim, ti si premagal te sile, ki so bile na poti, ne? A je bilo težko, Boris, videl s Ksenijo sta bila, nista želela govoriti o tem, ampak vem, da je bilo v Italiji na smučanju in da si padel po stopnicah in da je šlo zelo za las in da je bilo dolgo. Ja, zgubil sem se, res. Kako sta s Ksenijo prebrodila skozi to, to preizkušnjo, ne, ker rekli so, da verjetno ne boš pač funkcioniral več tako, kot si prej, ne. Pa poglej, sediš pred mano, mogoče se ne spomniš kakšnega priimka, jaz se ga tudi ne, a ne. Kako se v bistvu počutiš tako, a veš? Ja, to, da se ne spomnim, ne, je pa res tako. Ja, nisi navajen, ne. Nisem navajen, sploh nisem navajen. Da se ne spomniš, vem. In to, kaj ogromno ljudi pazi, to ne gre samo za enega, dva, tri, ali kaj. Ampak ogromno ljudi se jih ne spomnim, ne. Ampak vem, kjeri so. Ampak Milena Zupančič te je ravno kar je mene klicala, ne, slučajno kakšno naključje, ne, sinhroniciteta. In seveda ste se takoj pogovarjali, da smo vama mogli vzeti telefon, da bi pač začeli ta pogovor. Mileno poslušam in jo tudi se jo spomnim, ne, paraca, ne, mislim. Katera sila te je pripeljala spet nazaj, ker pač vemo, da si bil skoraj spet na drugi strani. Ne skoraj. Katera sila? Ljubezen, ki jo opevaš v svojih šansonih na albumu Sprehod. Ljubezen, ženska tvoja, sinova, vnuki, konec koncev. Recimo vsi skupaj. A se spomniš tega, ko si se boril v tistem čudnem obdobju, ko smo vsi trepetali zate? Ne. Ne. Se sploh ne spomnim in ne vem, Ksenija mi pravi, da sem celo govoril po italijansko. Zakaj pa? Ja, govoril sem po italijansko. Zakaj pa? Ja, govoril si po italijansko, ne vem zakaj. In hudiča... Ja, to je rekel, Tadej Golob je rekel, ker je imel tisto težko nesrečo, da je ves čas mislil, da se je zbudil sredi prve svetovne vojne, ne, recimo, kakšen mehanizem so te možgani, ne, to ne bomo nikoli zares vedeli, kaj se zgodi, ne. Če bi se meni tako zbudili, tako kot Tadej Golobu, bi bilo... Ja, a se ti niso, se sediš tukaj pred mano. Ja, že. Kaj je ljubezen, Boris? Jaz sem danes poslušala tvoje šansone in moram reči, da... Da si, ne vem, ni te mogoče primerjati, ne, ampak vseeno Serge Gainsbourg pa Leonard Cohen pa še nekdo, mislim, to je bilo pa... Ja, ampak to je bilo še prej. Ampak vse zdaj bi lahko tudi pel. Lahko bi pel. Ja, lahko, ampak nisem več mogel. Enostavno še vedno ne morem, ne. Pet. Leonardi me stalno kliče, pa dejmo to. En komad bi lahko. Ja, ne morem. To se mi kar
pojavi si se. Vse se bo pa spet pojavilo, kaj pa veš? Ja, mogoče. Jaz ampak upam, kaj si ti želiš v bistvu, mislim, ko razmišljaš na svoje življenje, kot je rekel lepo Goran Vojnović, ne, da to je človek, ki si je ne samo, da je preživel takšno življenje, da je previharil te viharje, ampak ja. Je tudi človek, ki si drzno ozret nazaj, ne, na to življenje. Ja, in zdaj, ko se bi, če bi se zdaj še enkrat ozrl na vse to, kaj je prva beseda, ki ti pride na misel? Pa o Vojnoviću niti ne. Veš. Ne o Vojnoviću, o tvoji knjigi, o tvojem življenju. O mojem življenju. Kaj je to? A je to boks? Je to ljubezen? Je to ponižanje? Je to morje? Ja, je to ljubezen? So to izgube? Smrti? Velik stvari, ki jih nisva mogla. Tu zaradi, ja. Tako so rekla, ne, da je to preveč. Ja. Ne bom, koliko je 250 strani, ne. Jaz sem imel pa 1000 strani. Ja. Ne. Več. Ja, ja. Več. Vitomir Zupan, ker sva se skregala, ker nisem hotel več, razumeš? Recitirati poezijo. Recitirati poezijo Vitomira Zupana, ne. Se rekel, pa ne, kaj ne te recitiram, ker tam, a vidiš, ta publika je čudna publika, razumeš? In začne, razumeš, žvižgati pa metati gor razne stvari, ne. Se rekel, ne bom več. Kukor ti želiš. Ja. Ja, pa je rekel, da se ne znaš boriti. Da ja. Se ne znaš boriti, s poezijo se je treba boriti. Ali kako ti je že rekel? Ja, sva šla gor do Belvija, ne, in bil je skregan z mano. Sem rekel, pa kaj si skregan? Dej, lepo te prosim, bodi realen. Ne, ker ti ljudje niso realni. Ne. Ja, te tako ljudje da, so pač hotel nekaj druzga. Ne. Ja. Boj, ne pa poezija. Ja. Ja, Vitomir je bil super. Moram reči. Kaj vem, da ne maraš nobenih emocij razgribati, ne? Da. Razen, če niso v literaturi, ker vseeno sva se trudila, da bi to bila literatura oziroma, da je to biografski roman, ne pa neka samo biografija. Vem, da ne maraš razgribati, ampak vseeno mislim, da je čas, da tudi kaj poveš o tem, kaj je ljubezen zdaj. Ja, to je ljubezen, ki je nisem, a ne, je nisem nikoli... Nisem nikoli prebral. Sem jo samo začutil. Začutil in takrat, ko sem jo začutil, mi je ostala ta ljubezen. In skozi jo imam v sebi. In z njo moram reči, da Ala Ivera. Ženska, ki sem jo začutil ves čas, od samega začetka pa do danes, razumeš, in mi je ostala velika ženska in velika ljubezen. Ne. In to je neverjetno, da je. Neverjetno je, sploh, če vemo, kaj sta šla vidva. Skozi vse lepote in strasti, pa tudi v zadnjem času skozi res težke preizkušnje. Zato se mi zdi toliko bolj ganljivo to, kar si rekel. Ja. Še toliko bolj. Pa govorim ti tako, če imaš mogoče pač zdaj trenutno potrebo, da poveš mladim, kaj je tisto, veš, da kar te drži po konci, kar je tebe držalo po konci, a veš? Se vem, da je to tako splošno in težko vprašanje, ampak, a veš, kaj je to? A je to kreativnost, ustvarjalnost, a je to sila, da se upreš takrat, kad te začnejo zatirati? V tvoji življenjski zgodbi so ključni te momenti, ko so te potisani do roba, kar marsikdo ne bi preživel. In si se ti dvignul in si zbral moč in si šel naprej in si kljuboval in... zlorabam in si kljuboval temu, ko so te pretepli in si kljuboval valovom na ladi in si kljuboval vsemu in si šel naprej. Ja, z ustvarjalnostjo. Ja, to je v redu. To je v redu, ne? A sem jaz povedala namest tebe? Je v redu. Potpišeš? V redu, lej. Naj pač... naj delajo to, kar čutijo. Eto. Ne, če pa ne čutijo tega, pol so pa... Ne, ja, pa to Italijani pravijo. Ne, fatto sotto. Ne, ja. Ne, ja. Ampak vseeno, deva tole prevrniti, da se bo nekaj zgodilo, recimo. Ampak tako, ko pogledaš to knjigo, ne, konec koncev, a veš,
Na kaj pomisliš še zadnjič? Na kaj pomisliš tako? Ljubiti nadaljavo. A misliš, da bi lahko kaj prebral? Ne bom. Ne, vem, da ne boš, ampak misliš, da bi lahko? To, ne? Ja, to. Ne. To. Odhajanje. Kako si našel? A jaz preberem, ali boš ti? Kaj preberem? Dej bi ti. A lahko? Ne, ti. Kaj pa, če bi ti en stavek? A lahko? Dej. Mim grede se... Sanjal sem. Sanjal sem, da sem v sanjah, da sem se v sanjah zbudil iz san, v katerih sem sanjal, da sanjam o nekih drugih sanjah. Vmes so se pojavljali trenutki budnosti, a kmalu sem se spet zaspal. Sem spet zaspal in sanjal, da sanjam. Nekoč, pred mnogimi leti, sem sedel v brivnici in čakal, da pridem na vrsto. Na steni pred mano je viselo veliko gledalo, ki se je zrcalilo v prav tako velikem ogledalu, ki je bingljalo na steni za mojim hrbtom. Med ogledalom pa jaz. V obeh se je zrcala slika moje podobe podvajala v neskončnost. Ta za osko zanimiva optična prevara... Ta za oko si se... Ta za oko zanimiva... Optična prevara ni ponazarjala nič cikličnega, nobenega vračanja, temveč eno samo neskončno odhajanje. Evo, tako. To sem enkrat... To si enkrat ti zares napisal. Ja, takrat, ko so bili še te... ne vem. Na vdihi. Ja. Mislim, da s čem lepšim ne moremo sploh zaključiti, tako da... Boris, hvala ti. Hvala ti. Čau. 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 Na svidenje v naslednji vojni. Ja, tako. Okay. Beletrina, v živo.